Ej, Nastja, a ti veš, kjer iglavc odvrže igle po zim? Akcija. Ma cesar. Ja, dobrodošli v oddaji Vesela žlica. Mi dva sva Nastja in Filip, mislim, ona je Nastja, jaz sem Filip. In to oddajo delava popolnoma prisilno, pardon, prostovoljno, ker... Ker želimo ljudem pokazati, da si lahko na hiter in zdrav način pripravijo svoje priljubljene jedi in se začnejo na tak način bolj zdravo prehranjevati. Zdaj, plan je tak, da bo daja potekala na način, da jaz izberem eno jed, pripravim recept, in ga predam Filipu in... Zgaj pa ti? Filip, jaz to pripravim in nam daj recept in ti po tem receptu skuhaš to jed, ki sem ti jo pripravila. Ok? Ja. Ja. Zdaj, jaz ti bom pri tem pomagala s kakim nasvetom, malo te bom usmerila, ker verjetno boš malo zmeden. Če se bo začelo kaj smuditi, bom reševala ta problem, kakšen nov trik bom povedala našim gledalcem in to je to. Zdaj, za prvič sem si izbrala tvojo priljubljeno jed, zato ker se mi zdi fajn, da te malo navdušim, ker nisi najbolj vesel, se mi zdiš. Ja. In zato sem izbrala bolonjsko mako, oziroma kot ti Slovenci pravimo, bolognese maka. Ja. Mislim, da bi lahko začela, tako da, žirija uvodna špica. Kdo žirija? Pa Filip, to je bila edina naloga, ki sem ti dala, da pripraviš uvodno špico za današnjo oddajo. Ja, pač, če sem bil toliko pod pritiskom, kaj naj skuham, kako naj skuham, pač pozabil sem, no, Nastja. Okej, idemo začeti z današnjo oddajo brez uvodne špice. Mislim, to je lahko, no, okej, ja. Okej, vela, kakorkoli. Najprej začnem, naj te vprašam, kdaj si nazadnje jedel bolonjsko mako? A to je unamesna. Ja, Filip. Včeraj. Okej, pa ti všeč, imaš rad? Ja, zato sem jo pa jedel, ja, všeč mi je. Okej, Ja. dober. Zdaj mi povej, a si se že zdaj sam pripravil? Absolutno. Res? Ja, absolutno. Torej, ko sem bil mlad, jaz sem zelo rad jedel te torteline in Ja? pa pač vzameš to konzervo, ki ima te zdrave eje Ja? in to vržeš po greje, zmešaš in je tako, pa še al dente sem naredil, super je bilo. So tudi sosedje prišli. Ogajem. Danes se boš naučil kuhati pravo Aha. bolonjsko mako in ne tisto iz konzerve, Aha. ker ne veš, koliko časa tam notri stoji. Do 3 leta ima rok uporabe, tako da sem Ogledam, pol... danes bomo delali s Filipom bolonjsko mako. Zdaj, jaz ti bom dala recept. Evo, izvoli. Tako to mi je skuhal. Ja, ti boš kuhal. Aha, Plan okej. je tak, da ti, jaz sem ti pripravila recept, da ti potem receptu zdaj to skuhaš, ne? Zdaj, bolonjska omaka je to dejansko zelo preprosto za pripravo, zato sem tudi danes izbrala za najno prvo jed in zelo vsestransko uporabna, ker lahko dejansko uporabljate ali da z njo prilijete testenine ali riž, lahko uporabljate na, tudi na pici gor, za lazanjo, za musako, oziroma pač vse jedi, kjer gre mleto meso. In lahko jo tudi. Shranite v hladilniku, ti poveš. Ja. No, se vidi, da že skuham nekaj cajta. No, kaj, V glavnem, pa kar je tudi fajn, lahko, če si se skuhate malo več, lahko date zamrzniti, pa pol naslednjič, ko nimate časa pripraviti svežih jedi, date iz skrinje en dan prej, naslednji dan se malo pogrejete in imate v bistvu pripravljeno bolonjsko makco. Teda, to je to. Lej, prej začnemo, tule je tvoj recept. A oni dobijo tudi recept? Absolutno, v spodnjem A, v delu spori, recepta okej, bo tako da, napisano. če Ja. kdo hoče zdaj kuhati z nama, lahko si te stvari pripravite. Ja. Mislim, verjetno ste hitreje skuhali, ker jaz sem Tako da, pustil imate zdaj. čas, imate Ja, čas. no, ja. Zdaj, jaz ti bi samo povedala, kjer je pripomočke bom Aha. uporabljala, da se seznani z njimi, ker verjetno že dobro znaš. Mikrovalovko. Ne, Aha, Filip, okej. ne bova pogrevala v mikrovalovki. In kjer je sestavine. Torej, tu imaš 4 recept. Zdaj, uporabljala bomo tole ponov, odnes boš kuhal v makco. Ja. Potreboval boš desko za rezanje čebule, česna. Potreboval boš kuhalnico, s katero boš mešal. Tule noter bova odmerjala količine, to so mililitri. Ne? Če pogledaš, tukaj 100 mililitri, to je 100 mililitrov, da boš Ja. se znajdel. Kaj imaš tam potem to. To mislim, da je od sestavin, kaj je rabima. Potrebovala bomo pa, mislim, od pripomočkov, od sestavin pa rabima olivno olje, česen, čebulo. Tu spremlja zdaj, to imaš, ne? Potem mleto govedino. Jaz sem tako nabavila, ki ima zelo malo masnega imena, da je taka pusta mleta govedina. Potem bomo rabila pelate, rabimo malo vinčika, Filip. Čeprav ga ne piješ, v kuhanje prav pride. Potem bomo uporabljala začimbe, pa itak testenine, s katerimi jo bomo potem prelila v makco. To so najine sestavine, to so najini pripomočki. In jaz predlagam, Filip, da se tvoje kuhanje začne. Okej, kje? Prvo, predpasnik, Filip. Ne moreš kuhati brez predpasnika. Tom, podaj. Kaj pa, no, daj mi to gor. Okej. Torej,
Evo, čez glavo. Torej, tako to... Kaj delaš? Čakaj, zapisanje. Torej, glede tega, drga, če bo kdo imel vmes kakšno vprašanje, če koga zanima, kako kaj izkuha, če komu kaj ni jasen, naj to napiše, jaz definitivno na ta komentar ne bom odgovoril, ker tako ne vem, kakšen je odgovor, bo pa za to poskrbela Nastja, ki me je zdaj neverjetno grdo uščipala zadej v hrbet, ampak pustimo zdaj te detajle. Torej, kje začneva? Ja, Filip, začni pri receptu. Tu ima sestavine, sva šla čez, zdaj pa začni brati. Kaj moraš prvo narediti? V veliki ponovi prepražimo na drobno nasekljano čebulo na olivnem olju. Dej, narež čebulo. Ja, ne, to boš ti narezal čebulo, si že rezal daj čebulo. Lej, kuhar, glavni kuhar je sam unk. Filip, jaz sem komentator te odaje in usmerjevalec, ti si kuhar. Slabo ti gre. Jaz sem dala nož. Ja. Evo, zdaj pa tole čebulo narež. Na male drobne kočke. Dej to stran. Pa prosim, pazi na svoje... Torej, zdaj je bolj na drobno, zdaj je na dveh delih. Kaj pa, a zdaj pa še tako? Le, ulupek, ne, dej, Filip, zresni se. Ulupek, dej prvo stran, ulupek, dej stran. Tale, rdeč. Ja, tako. Dej ponavlji za malo, jaz sem to polovico. A boš pa še to, ker ta itak ne bo ulupljena. Tole, ulupek, daš stran. Tole gre, ja, Nasti, veš, koliko je pehe enostavno bolj ulupati? No, dej. Kako tega rdečega še? Je pa zdaj sem zdaj, to je pa še en slav. Še, ja, tudi dol. A tudi to? To je lupek. Evo, jaz sem ti tukaj uredila. Ja. Zdaj pa tule še odreš sprednji pa zadnji del. Tako je? Ja. Ali kar? Ne, no. Tak. In zdaj boš to čebulo nasekljano drobne kočke. Kar počasi, da si ne boš še roko zraven še. Ok? Ja. To je to. In to dala osmetiti, pa zdaj lepo čebulco pripravila, lahko daš tudi na krožnik, tukaj, da te ne bo motla, in to je to. Zdaj, kaj razmišljam, kaj sem si na zadnje režil, Dunajca sem si razrežil enkrat. Razrezal. Ja, na krožnik. Pa, veš kak, Filip, če hočemo biti v eni uri konc... No, in kako zdaj to? Tak, ja. Tako? Ja, malo na drobno, čim bolj tam, kot Filip. Ja, ampak, aha. No, dej. In kaj pa? A tako? Ja. Še, vse ti gre, vidiš. Absolutno. Je kar strah, kot je jo. Svi zdi, da si imaš kar nekaj prevesno. Veš, koliko je škuha še na mene strah. Au, kaj se zdaj zgodil? Ven je šel. Pa dej, Filip. Kaj? Dej mi pomagimo. No, to se zdaj sem začrniti, a veš, da se da ne bova predolg. No, predolg. Sam toliko, da vam pokažem, da znam. No, dej, narežem. Ne znaš. Ja, ne znaš. Jaz si sam rad čas vzamem. Ker kuhanje je stvar ljubezni. In to moraš bolj z guštom delaš. Eni bi rekel, mislim, andrhtjo, kaj? Ne govor to, pa zdaj je olivno olje se gre, da bomo dala čebulo gor. Olivno olje, ekstra deviško. Pa dej, Filip. Imel sem eno šalo barbrano na ta račun, ba, glede na to, da čebulo, mislim, da ni najbolj primerno. A dosti? Še manj. Sej ti pogledaj, kako ti pišeš, napisala sem ti 3 žlice olivnega olja. Ja, zakaj pa bojo s to brez žlice delala? Sej si dobro, zdaj še malo, no? Zdaj se dobro približno za 2, evo, sem imaš občutek. Imam, sem 3, okej, super, torej. 3 žlice olivnega olja, to se greva. Ko čebula postane zlate barve, a je že zlate? Ne, zdaj je rdeče. Aha, okej. Vidiš je rdeče. Zlate, se šeklen česen in meso. Torej, a lahko jo spražgem ta špotek? Zdaj to pražgi in pa bomo dala mi pa gor tole čebulco, da se malo se gre. Zdaj da bi še 1600. Ja, ne malo na manj, no. Minus 240. Nas ta tle nekaj brni, ali... Ja, to je kuhalna plošča, Filip. Tak, evo, 1000 bomo dala. Kaj pa zdaj? Zdaj pa počakam, da se olček malo se gre. Aha. Ko se olček malo se gre, boš dal pa gor... Joja, to si videla, kako se preverja, če se olček se gre. No, povej, kako boš videl. Tu plunaš noter. To pa če začne cvrčeče. Kje si to pa prebral, Filip? To je pa 10 let nazaj je... Kdo je bil on model, ki je igral Jarca v naši mali kliniki? Ne vem, kaj nisem videl. Bojan Emršič. Bojan Emršič je enkrat v eni minuti nekaj pripravil na televiziji, 10 let nazaj in on je... Evo, kot bilo? Ne! Aha, jeb. No, Bojan živio. Torej, imamo, jaz mislim, da je to zdaj pelajt. Probi. A veš, kak pa drugač preveriš? A veš, kak pa drugač preveriš? Ne, prosto, da daš malo čebuci, da vidiš, če začvrči. Vidiš? Ja, malo čvrči, ja. Okej, dejma zdaj tole. Zdaj ti kuhaj, zdaj sem spet že jaz tukaj.
sem ti dala kar vse, Filipo. Hitro kuhanje, mama, hitro kuhanje. In zdravo, in brez pritiska. To ne bi če bo šlo. Ja. Hitro zdaj malo pomeši. Če to mi pa gre, mešati da znam, ker velikrat me prosta v kuhni in kaj pomaga mešati. To je vse. To je vse. Pa smeti moram vrnes. Ok, dobro. Dima zdaj tole... Ni še zlata. Ne, Filip, ta čas moš to narezati. Ja, čas... sam, zakaj se da nisem nesel joko, ko sem čebulo rezal? Zato te nisi rezal, ko si jaz imam za solžne oči. Kaj, kako to narežem, na počesa, na pošrek? Ne, to prvo moš spet dati tule v stranic, urezati to, da čim take tanke koščke, mislim, rezince. A ne obstaja en drobilec česna, zakaj mi to kompliciraš ti življenje? Zdaj, Filip, narez, no. Pa to so celi kolobari, tanko moš narežati to. Ja. Pa hiter. Gledajte, jaz, kar režem, včasih sem jedel poli salamo in sem poli salamo jedel, sem jo pač rezal na tak način. Take debile narežiš to. Ja, ja, tako ne, da si ti oran... Čim bolj. Ja, pa zdaj, če sem brez sistema štartal v to čim. Ja, ne vem, nareci ga, jaz ne vem. Meni se to ne zdi vredo. Zdaj, drugač Milja, bomo danes kuhala bolonsko omako brez zelenjave, ker je Filipa teda ne je zelenjave, še ne je zelenjave. Mm-hmm. In ker pač bolonska omaka nima zelenjave v originalnem receptu, ki ga je leta 1904 objavil Giuseppe, ne. Bolonska omaka ima ta recept, ki je registriran, ne, ima ja. 8 glavnih sestavin, ki jih mora biti bolonska omaka in med tem sta dve zelenjave in sicer korenček mm-hmm. in zelena. Okay. Da, v originalu omaki je zelena. Zelena kaj? Solata? Ne, dej. Kaj Filip? Če sem to zdaj narezal? Ne, ti si to... Pač nisem razporceviral, ne? Dej, malo bom še jaz, malo bolj danke, ampak ja, naj bo tudi, ko si ti naredil, da bomo videli pač, kako bo. Jaz ti preveč ne smem pomagati, ker se mi to ne zdi smisel. Meso, ko še bula postane, dodamo še sesekljan česen in meso. Ali je to meso že sesekljano, draga? Meso je mleto, mleta govedina. Ja. Tudi originalni recept za bolonsko omako je mleta govedina, ne svinina. Tudi okay. Govedina imamo pripravljena. Pripravila sem tako zelo pusto, da je zelo malo masna. Kar je kul, cool, malo maš top. Zdaj pa, a misliš, da je to že pripravljeno? Kakšno je svoje mnenje? Ja, to ni še zlata barva. No, počakamo, da bo. Ja, ampak tega bolj ni treba nič več, to sam še samo odbrža. Pobožal za česen, tako piše pa meso. Kaj, če to damo bolj prhajca? Nekaj se ti bo zažgalo. Mislim, to sem jaz recimo velika delo. Jaz vse stvari kuham na 9, torej na oni maksimalni stopni in bolj se je in mrt pizdila name. Mislim, takrat, ker sem pač še doma živel in zdaj se nastep, mislim pač je jezna in tako da... Zdaj pa bo že po mojem. Ampak je pa hitreje. No, zdaj pa bo. Ok, torej dajam noter česen. Ja. Super, tudi ja. Je šlo. Meso. Meso. Zdala strah. A moram jaz to kaj, a lahko kar sem tako lega. Ja, zdaj ga celo noter, ja. Zdaj ga boš mogel pa ja, zdaj ga boš mogel pa tekle razdrobiti, ne? Ne, se ne vem, če ste opazili prej, no, to smo. Kaj, zdaj pa kaj moram narediti? Ja, tekle razdrobiti. Kaj piše, no, kaj piše? Filip, razdrobiti moš meso, ja. Na manjše koščke, pa jaz ti priporočam, da ko kuhaš, že ti bo lažje, če primeš trk, evo, ti bo to, kuh, ti bo šlo, ne? Ne. Drugač pa moraš vedeti, da original receptu za bolonsko omako, mi da bi morala dati dva bolj hitro in zdravo različico. Drugač v original receptu nudi tudi panceta, mleko, tega mi da se bomo uporabljamo paradižnik, govedino, začimbe, oljček, telate in to to. Fajn. Še. Zdaj kuham na temperaturi približno 6-9. Kaj kako? 6-9, na 2 tretjine. Aha, ok, na 2 tretjine moči, ja. Ja, na 2 tretjine moči, tako da boš vedel. Ja. Ok, da ti mesto prej prebrala, ne? No, daj. Meso pražimo tako dolgo, da spremeni barvo. Ni še. Ne, da ne bo več rdeče, ampak bo tako javo. Ja. In potem boš dodal 50 ml vina, torej to je pol deci. Odmera ga boš potukaj, ker če ne bo zikr, da več dal. Ja. Drugač sem pa sodeloval v izzivu 40 dni brez alkohola, oziroma sem lani naredil izziv 700 dni brez alkohola, bo sem pa nastoj spoznal, zdaj pa sem pa začel piti. To ni res. Ja, pa če, no malo. Enkrat si sam pil, enkrat. Enkrat, pa prejšnj teden sem še. Koncentriri se, Filip.
Te te velike koške, ko soji, še moš razdrobiti. Te? Ja, gledaj, kjeri so veliki, ker od bolonese moja obaka mora imeti pač na drobno, okej? Okay? Zakaj da to ti ješ prebrala? No, da, okej. Okay. Zdaj, ker to ti zdaj smo. A, boli me že to, no. Filip, zdaj bova tukaj odmeri 50 ml vina, ki ga bova zdaj dodala. In to malo ti pomešala še, da bo šlo malo hitrej. Lejte, gre za letnik 97, suha. Suha sezona je bila. V glavnem, vino morate uporabiti suho. Ne, vse zato pa, ker je bila suha sezona. Oh, koj. Jaz tega ne bom bilo. Mogoče bi pa ta odaja lahko postala zabavna. Mame, ne par idej. 50 ml. Ja, to je polovičko do tiste stotke tam. Si? Ja, čeprav okay. Jaz bi raj muškata dol, ampak pustim. Znači mora biti suho vino, ne sladko. Za kuhanje je to. Aha, okay, ja, v redu. Da je to že noter lahko? Ja. A je so meso spremenilo barvo? Ne, ni. No, pol še ne dava noter. Kaj ga lahko barvava? Ne, ne morava. Ok. Torej, vino. Malo se me že začelo. Mam me že v glavo stopil. Kaj, vino? Ja, dodamo vino, ker zdaj ga lahko dodaš. Ja. Dodaj, Filip. Čakaj, zdaj tlele mi še en mi je še rdeč. Okay. Tom, dej pokaži, da je še en rdeč. Dej. Hale, tule. Mi je štale, tlele me jezi, hodič. To bo v postprodukciji, rdeč. Ja, bo, tako, ja. Tako, in zdaj damo gor vino. No, jaz ne tlesi že ful kadi, ali lahko napol klobaš. Ja, nima vaj tukaj, Filip. Evo, to je to, zmešaj hitro. In zdaj bova počakala 2-3 minutke, da to vino izhlapi. Ker s tem bo šel alkohol ven, ne? Da alkohol izhlapi. To je sam za okus smo dodali zraven. No, ne, ampak to mi je rekel, kako lahko alkohol izhlapi? To jaz ne verjamem. Kako lahko zdaj alkohol izhlapi? Ja, izhlapi, zaradi, ko je vroča in gre ven. No. Precej logično, Filip. Ja, no in, ja. Potem boš pa dodal pelate. Laka si jih kar odmeriš. Se mi kar gre. Nisem pričakal, da bom toliko daleč prišel. Sem mislil, da me boš nagnala ven z vdaje že prej. Kaj pelate, odmeram? Ja, sem te že skoraj, ko nisi znal, če bule narezati, Filip. Nisem želel, bi znal, če bi hotel, ja. Pripravil si pelate, 400 ml, to je v bistvu drugače enak. Zdaj, uporabite lahko ali pelate, ki so čist zmleti, tako so tile, pasirani, ali uporabite paradižnik v koški, ki je sezona paradižnika, vam priporočam, da si kar, če imate domačega, da ga 400 g narešite na male koške ali pa zmiksete in uporabite za omakco. Mi damo danes kar pasirane pelate, 400 g moramo uporabiti, mišli 400 ml. To je drugač ena ona konzerva, no, jaz sem tole v flaški kupila, ker je malo več, tudi to je to. To si zdaj pripravil, zelo počakamo, da tole še malo izhlapi, da bo v bistvu, veš, da ni več tudi jih več mehoč, ko so tole bo zelo 1, 2, 3. Ja, kaj pa te začimbe, jaz sem to zdaj hotel malo, čakaj se. Ne prebere recept si, ja. Torej, ko vino izhlapi, prilijemo s paradižniki v koščkih, solimo po potrebi in dodamo začimbe. Veš, ja. Te stvari po potrebi, to jaz nikoli nisem razumel. Po čigavi potrebi oziroma kako ne bi to zdaj. Zato me je dober kuhar ali proba in vidi, če še mora karkoli dodati. Ne? Ja. Zdaj pa, če imaš razvit okus za dober okus za omakco, pa bo šlo. Zdaj, če jaz vsak dan, bi že mogo biti kakaj dobro. Ne? Da je dobro, je moja. No, gremo naprej, ko vino je slabi, prelijemo s prvižnjiki v koščkih, ali solimo po potrebi in dodamo začimbe. Kjer so pa malo za danes? Tole je malinci na Himalajsko, itak. Ej, a to ste vedeli? A to ste vedeli, kva naredi himalajska sol? Kaj, mi si povedal. Ja, ne veš, ne? Vse ni pripravljeno, da. No, kaj mislim, ampak zakaj himalajska, zakaj ne navadno? Kaj boš? Ja, zelo odvisno, zakaj jo uporabljate, ampak tale ima malo manj joda, zato tisti, ki ga ima preveč joda, to reši to boljše, no. Pa kaj še? Ful je drugače učinko, ful je dober izdelek, sem si prebral. Na internetu nekaj v himalajski soli, ne, pred to dan že dolgo nazaj in glavna stvar, Nastja, je ta, da uspodbuja torej himalajska sol željo po spolnem življenju oziroma libido, kot no, pravijo. In zato, te paradižnike, prosim, no, zato te paradižnike, no, vedno, ko to skuhaš, no, ja. Sam pač povem ti, no, sem prebral. Mir. Ja, je, preberte na internetu. Ja, pa ne ide, da vse piše, Filip, no. Ja. Kaj hočeš en, da ti to najdeš na internetu, no. Vse je zdravo, vse je zdravo, pač, lej. No, mislim, da probajte, pa če boste pol, no, bo vam en test naredila en dan. No, okay. Ja, okej. Okay.
Dobar, nima se te za čime uporabiti. Samo na umnosti govoriš, pa ne vem, če bi še govorio. Dima, zdaj se čim. No, dima, torej sol. Ja, gdje to okolah himalajski sol? Da ne bo kakšnih poškod danes. Torej, da, tako je, ne? Ja, še malo. Približno eno žličko soli rabite, ta malo. Ta omaksa, drugače, 400 gram, dala smo 400 gramov tudi te govedine, pa 400 ml paradižnikov. Okay. Naprej? Zdaj nisem na kuk si dal, malo ja, skrbi. Ja, da sem dal. Ok, zdaj imaš pa še začimbe. Teda, ta omaksa je približno za 2-3 osebe, no. Nisem tako pojete. No. Ok, no deva, kaj bo dala? Deva. Origano? Ja. Koga, pa tle kar lukno, koliko dala tega? Tok? Ja, ja. Pokašim, pokašim koliko. Lejte, drgač. To je ščepec. No, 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 in ko smo že glik pri ščepcu, no? Ja. To sem videl, brede, da je napisan ščepec. Ja. No, ti mi kar daj, a isto ščepec. Ja, sam si moraš odmeljati, to se moraš naučiti, da dobiš občutek. No, sve, pač ščepec vsega. A to, drgač, veš, kaj je ščepec? To bi, mislim, bilo fajn, da gledalcev razživa. Kaj je ščepec? Kaj, vse se kaj jojo, kaj je ščepec? Ja, to, da lahko primeš z vsemi prsti, ne? Ne. Pa. Stremi. Strej. Preda si, ja, to je še kaj naučil. Nisi se pa pripravil, ne, to sem pa preveč si dala. Ja, ker ni ščepec, ne, tok ne mora biti, ne, tole, ker tole je že preveč, tole ne moraš da biti. Daj še en ščepec, jaz sem mislila, da je ščepec pet prstov. Ja, vidiš, in zato pa pač, ne. Ja, zdaj imaš pa še smo paprika. Smo eni slavni kuharji, eni pa pač. Kaj, zdaj tole še dava, kako dati paprike slatke? Ja, Filip ščepec. A isto? Pa zakaj ste to na roku? Ja, ne vem, tako sem malo pa. Ne, začim be, ko se v tem si ne trosiš po rokah, no ve si, pa lej, kaj zdaj najdel, da bom jaz. Malo pač potrosiš, po občutku, Filip, je to. Ok. Mislim, jaz sem... Pa še popel, pa malo pomešaš vmes, pa ne govoriš to, kako kuhaš, ker moš kuhati. Jaz govorim. Ok? Kaj doma? Si zna doma, Filip. Ja. Samo da imamo še Toma zrame, tu naj snima. Ja. Ja, tako je, če imam še trupe. Ja, super, Tom. Hvala. Ja. Ja, zdaj pa tako je, pri tej omakci, če vidite, da se začne, da je takle zgosti, ko se ta lahko date malo vode, teda jaz Filip predlagam, da dodaš zdaj malo vode zraven, už ti nalil, jaz sem malo pomešala počas. Zdaj, dragač, se omakca kuha, če imate cajt, je najboljše, da postite na nizki temperaturi, kako urso, da se fajn, da se fajn kuha, ker bo fajn paradižnik izpustil boljšo aromo po kakej uri in je bolj taka sladkasta. Teda, če pa nimate časa, pa dovolj 15-20 minut, da takle malo pokuhate na približno eni tretjini moči vašega štedilnika oziroma plošče. Z malo vodice, Filip. Ne znamo, sem še zase. Ja, ja, ja. Ok. Da še vode ne znaš, ne znaš. To. Ja, ba moraš beliti zgor. Ok. Zdaj pa to ne mi da pokrila. Pa bo malo, naštimo si boš timer, 15 minut. Lej, tole si naštimi timer, pokri. 15 minut, jaz naštijam. Ja. In zdaj bomo vmes skuhala še testenine. Mm-hmm. Ok? Fajn. Ja. Timer 15 minut, skuhamo testenine v tem času in potem bom jaz ocena, kaj se skuhal, proba, lahko imaš na jaz, tako da to to. Akcija. Au! Moš jav občutka. Ja, in pa, ja. No, torej, zdaj testenine, kako ima testenine brbava? Ej, imamo dvojne. Ok? Ti si rekel, da se boš bral pirine rezance, sem ti prenesla pirine rezance. Ja, mislim, originalna zgodba je, da sem se jaz zbral, ampak veste, kakšna je originalna zgodba. Ja, ok, to, jaz sem se zbral pirine rezance. No, ja. Jaz sem pač rekel, da mora to jaz, ker je boljš kupal. No, dobro, ja. Jaz sem si pa danes zbrala tele špagete. To je kao un silikon, kam gre to? Filip, to je ful dobra stvar. To so za tiste punce, kako še ten se pripravljate na poletno sezono, tako jaz, so tile špageti brez kalorij, da jaz bom jedla s tem bolonsko omako, ki biš pa s tretimi pirinimi rezanci, da zdaj moraš oboje to skugati. Zdaj veš, testenine se dala kugati v kakšno vodo. V kakšno vodo? Brez vina? V vrelo vodo. Ja, v vrelo vodo, ja. Nali, prosim, posolite tamle vodo, prežgi na devetko, pa da počakamo, da zavre in potem bova dala noter testenine. Ja, medtem ko moja draga se ukvarja s testeninami, jaz delam tisto, kar je najbolj pomembno, oziroma tisto, kar mora glavni kuhar v kuhinji dela, to je nadzorovanje tele čudovite bolognese omake. Nastja? Ja? A se že? Ja, moje testenine so že kuhane, tvoje še pa niso.
Ok, kaj pa zdaj, ko se pogovarjava z gledalci o meska, to čakamo. Omaca je že, Filip, da zdaj sem... Torej, omaca, Tom. Tom, da zdaj vi vidite, kako to zgleda na koncu. Torej, omakca je, kot vidite, gre za specialiteto. Specialiteto izpod teresa, oziroma, dajmo reči, kohavnice Filipa Peska. Zdaj pa ne pa nima več teksta naprej. Zdaj pa bova mija počakala, da se te testenine dajo na krožnik. Lahko počakaš, da se testenine dajo na krožnik in potem bova mija to prelila, takole pa okrasila, jaz bom dal še en rožmarin noter pa vrtnico in potem... Bova probala. Jaz sem pa ocenila. Kdaj bo, kaj bo probala? Ja, omako, če je dobro za jesti. Ja, ne, ne moreš to pol, ki je skup špageti. No, pa de, kam ti pa dam? Ja, ti moraš zdaj, ne, ti moraš probat omako, če je dovolj slana, ja. Če je vredo okus, če še moraš karkoli dodat. Ok, a to, in to je... Ja, pazi, prosim, da si moraš v peku. In to je standarden proces kuharjev. Ja, po pihi, prosim. Torej, gre se za izključne prepone, mislim, iz te trebušne prepone probajte pihat, ker je dejansko... No, vidite, ni bila skoncentrirana in zgodilo se... Ti kuhaš danes, jaz sem tvoja pomočnica, oziroma svetovalka je pomočnica, ti kuhaš, Filip. Jaz sem pihal omako. In še se bova mogla učiti. In ve, take stvari ne smejo uničati vaše. A lahko ugasneš to pihanje, prosim, ste že štirikrat rekel. Vedno... Če ne gre, Filip. Zbriš. Joj, čakaj. Dej. No, čakaj. Probi, ja. Ok, no, zdaj vademo. Dej, kar od blizu znam to mojo reakcijo. Joj, nas ti nekaj piska. Če to, če ba kaj sovražen, ba to. Ne vem. Kak je, Filip? A bo? A še moš kaj dodati? A kaj manjka? Še malo je treba kuhati, da se ta čebula pa te stvari malo... Še 3 minute še. Pa 20 sekund. Ampak drugač pa zelo dobro, zelo fajn. Ne, a še ona te solite, je dovolj stano. Lej, daj se ti raj tam ne ukvarjaj. Jaz sem rešila situacijo, tvojo situacijo. Ja, dobro. Ok, in zdaj bo počakala, potem servirala testenine in dala pogor. Dali krožniki za dekoracijo, zdaj si ga osrav. Ok. Ja, zdaj bomo dala, ne, tukaj imaš, ne, daš testenine na krožnik. Ti? Tvoja bomo dala na ta krožnik, okay. Boš tukaj dekoriral lepo potem, moja bomo dala pa na ta krožnik. No, to je premajhen krožnik. Ja, Filip, če nimaš dveh enakih krožnikov doma. Ja, se kaj se bo dala manjši krožnik? Ja, se sam tega imaš. Evo, to so moje, vse gre gor vse, ima to stran. To zgleda kazelje. A, ti spreš v gleda, zgleda zelje. Ne, ampak nekako tako čudem, kot to. Ja, torej, ti in... Ja. Je daš prilizo makcu, a je to še kuhar? Ni še, če še mora biti, če je al dente. Mislim, testeline. Mislim, vse mora biti al dente. Torej, to ti dan gora, bi bila tudi kaj sira, draga. Ja, Filip, pa zdaj se ti že drugi skipeli te tvoje testeline. Ja, tako je, torej. V kuhni se mora znaditi, Filip. Ja. In več stvari krati delati, ne te poti, ko delaš eno stvar krati in to je to. Jaz sem rad fokusiran. Wow, kak seksi. Meni je kar... Že kaj gledam, to mi je ta spolna sla. A dejno, Filip. Pardon. Aha, zdaj danes. Jaz sem to predsedila, da ste nine. Absolutno. Vajte, da to gledajte, kako gre. Tom, to bi moraš dati v slow motion, tako lepo para sir, gledaj. Kole? Joj, pogledajte. Pet, pridi. Kaj za nekaj? Ja, pet sem. Gre za neverjetno fenomenalno. Zgledala še tega gor, se spomine, oziroma stvari. Vole, mi daš en pribor, prosim. Mogoče tako, daš malo več omake, tek si škrtni z omako. Vilico mi daj, prosim, jaz sem... Vilico vam. Ok. To imaš za tako dekoracije, ti dam še ščepec rožmarina, ko si rekel, da boš dal. Ne vem, to sam ne vem kaj je, to sem sam tako rekel. Ja, lahko daš ščepec rožmarina. Tak. A pa ne, ker sem to. Boljši. Ok.
Vojna. Jaz mislim, da si to vrejo naredil. Absolutno. Ja, sicer si imaš škrtno zamako, ampak ja. Ok, špariš, prav? Ja, ker je bomo da, ker bomo da zamrznat. Ja, za Toma, ja, seveda. Ja. Tu smo zaugasili. A sem smo zaplačilo tako zmenili, da bomo mi dva... No, ja, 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 no, ja, torej, kaj pa zdaj? Ja, zdaj moramo probat. No, pa dejva. Ja. Ja, pa vidiče. Ja, ok. Kuha, no, di probaj. Zdaj moraš pa ti to ocen za 1 do 10. Ok, prav. Sem da reč... Sem zdaj nismo dobene slike naredila te jedi. Kaj če bi to mojo sliko, to je to tvoja umetnina? Odlično, z veseljem. Tom, fotke. Ja, no, dobro, to fotko mava, kaj, dej, probaj. Ja, ok, prav, prav, prav. Če ti tudi probal, ti tudi moraš probat, kaj najprej si ti, da vidim reakcijo. Tja, gdej. Tja. Tja. Kaj ni dobro? Kaj, a to kaj vim, kaj dobro? Pa, hočeš, da se zadošim, pa počakaj, da probam, Filip, no. Ne smi tak živčen. Je pa če je to moja prva kuharska... Zelo je dobro, Filip, zelo je dobro. Ok, če mogla to ocenit od 1 do 10... A lahko še bi imeti to žlice, da pravam samo omako kakaj, kaj zdi... Predvsem, ja, mislim, ker testenine... Je ona pa skoro. Všeč mi je, zelo je dobro. Lahko bi se še sicer malo dekuhala, ampak za prvič, Filip, le vse pohvali. Od 1 do 10? Od 1 do 10 ti dam oceno 8. Le, nekaj se rima na 8, ja, in? Zaradi tega, mislim, vedno je še možnost za kako izboljšavo. Aha. In predvsem tem, ker sem ti morala par stvari pomagati, nisi še bil čisto samostojen. Aha, torej. Skrpelja se ti z testenine, nisi znal še čebulje, ampak to bomo vse popravljal. Torej, ni toliko težava z končnim izdelkom, bo je težava v... Z procesom. S procesom. Ampak ne, se končni izdelek bi še tudi, kak kanček, ne, a veš? Soli. Ne, kak kanček ljubezni zraven še pri pripravi, ne, to keze, ne. Aha. Zato, ampak drugač pa ja, 80 moraš biti v moje rezerve za izboljšavo, ok? Ja. Kaj zdaj? Prav. Nisi zadovolj? Ne. To je prav dobro v šoli. Skoraj odlično. Kaj praviš? Mi zadovoljim svojo omakco? Ja. Okay. Mislim, če bi malo manj pritiska izvajala, bi verjetno... Ja, pa, ne. Pač prvič je bilo, mogla smo se še neko tojetno. No, in... Lepo, da tole gledate še, gledate. In mi dva v bistvu na tej točki počas zaključujeva vdajo. Rada bi vas toplo povabila k temu, da v bistvu na maspore napišete kakšen komentar ali kakšno vprašanje, ki ga imate glede tega recepta, oziroma rada bi slišala vajene predloge o tem, kaj naj Filip skuha naslednjič, ker pač očitno mu gre. Tako da, predlogi bodo dobrodošli v komentarju. Mi se pa potem naslednjič vidimo 2. junija, v nedeljo, torej ob 9. zjutraj. Če nočete zamuditi, se prijavite na moj YouTube kanal. YouTube kanal, to je bila oddaja Vesela žlica in se vidimo prihodnjič. Čau, čau!